Pa za delo liama, pa atia, pa mamo, pa vse na plažo arglo. Na enkrat. Na Paulo, na enkrat smo sa na zohe. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest days. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogi in napočil je čas, kaki čas je napočil, da Kiki Family odpotuje na morje. Te bomo pa zdaj šli spakirati v avto vse, avto smo spucali, jaz sem ga spucal, sem cel se zmatral, zdaj bom jaz to lepo znosil, to te kufre pa to lepo, lepo v avto, pa počasi čez par urc iz sobote na nedeljo ob 3 jutro se zbudimo. Dobro jutro, dober dan. Poglejte, kak je ura. 2:05 jutro. Oh my god. I'm dying here. Leti sančalo. Zgledam ko zgrozljivke. Yeah. Da se bomo mi lepo spravili počasi. Dobro jutro, Liam. Dobro jutro, kak to ti spi? Cinki, cinki, na morje gremo. Cinki, vinki, vinki, na morje gremo. Liam, na morje gremo. Na morje gremo zdaj, veš? Nič mu ne moš obljubiti, da bi se on stal lahko ob takih urah. Kaj je, fantek? Si še končno vstal, reci. Zdravo, reci. Umahaj. Kam pa gremo zdaj? Kam gremo? Avto, maš, ja. Kam pa gremo zdaj? Morja! Šivamo zdaj mi v Baltika, pa na cesto. Hidu, ljubčka. Mama! Mami gre zravno, seveda. Nama si pelala neke druge punce. Čeprav je mogoče pasalo, včasih je mejat. Pa kaj ni svojuta? Dakle, Liamček. Pa mami, zala smo natankali. Ja, zala gremo. Zala smo natankali avteka. Avtek je bil ženko hodic. Pa smo ga samo 50 evrov na tanka, pa že pa on tank, koliko je za to poceni, vse skup. Tak, da, pa sendviče smo kupili, zdaj pa te gremo na pot, Liam. Ja, na pot gremo, bom, bom, lej. Se že belamo. Na meji smo, kolona, glih 3-4 avte, pa bomo čakali, verjetno, ker se ne, se premikal, se vidim, da se premikal. Ja, tak da bomo zale mi to zrihtali, te kartice pa gremo dalje. Taka megla, vidimo niti meter pred seboj, no pač vidimo meter že. Dva pa ne več, ali Sanja? Ne, jaz ne vidim več nič, že imam temo na ovaka. 69, ali Sanja ne vidim več. Nusečka naša, jutrebušček, buba. Ne, ne, ne. Ne, ne, se gremo zdaj naprej, veš? Naprej gremo. Mami gre lulat, veš? Lulat gre mami, pa gremo naprej. In smo nazaj na cesti. Še 300 km do našega cilja. Tu smo se zdaj ustavili. Sorry. Super, ča. Tak, ustavili smo se v glavnem zelo po južnama, oziroma po fravškama. Ura je zelo komaj pol sedm. Pol sedm je ura. Zdaj bomo pa mi lepo šli počasi dol, ampak apartma verjetno še nam bomo videli malo kasneje, tak da bomo mi malo lutali levo desno, pa bomo videli, kaj si bomo najdli. Tak da dogodivščine bo polno. Kaki mostek. Smate tu dela. Wow, wow. Cesta obrale. Na moste. Ja. Rihta, da namo dol padli. Liam, hitro se lahko zgodi, da dol pademo, veš? Se bomo prej kopali, ko mislim. Mam je šla lulat, Liam. O moj bog. Tako vedno, vse posod mami lula. Lej, kaki pogled na morje. Lepo zgleda. Lepo, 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 lepo. Zdaj še pa Ati gre scat tule sem. Tukaj je že mark, teritorij. Ja, Liam, vsi hodimo scat, ti pa lahko imaš planico. Posodiš planico? Joj. Smo pa prišli, kam smo, Liam, prišli? Na eno kavico, ker še v apartmaja ne moramo. Začnemo delati šele ob 9, je pa ura 8, oziroma zdaj že 9. Tako da bomo še malo počakali, malo kafeja, pa gremo dalje.
Evo, to je Atjeva kavica danes zjutraj na mori. Prvič lijamova kavica je bil sokec, s katerim se je cel polil. Si ta pravi ti, jel? Profesionalci sokami. Mami pa kavi, kavico, tako vedno. Edina normalna tu. Edina normalna, ja. Pa mi smo na sprehodeki. Ja, Madonna, kaj pa tam za ena mrcina, sprekirana. Ati v avto. Ring, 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 oma kliče, javi se, oma. Eti ja. Oma. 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 Ja. Halo, halo. Čakamo še zdaj dve urci, moramo počakati, da gremo v apartma, ker izpolnili smo vse papirje, pa je to to. Šivamo čez dve urci v apartma, pa boste videli. Malo kilamo cajt tule, le kako je mama že noseča. Mumi, kom si ti? Mi se sprehajamo tule med palmicami, ne? In kilamo cajt, ker še kar en cajt moramo čakati, da bomo prišli v svoje apartmaje. Pač rabijo cajt, da spučejo pa tak dalje. Pol v pol enih pa lahko gremo. Tako, točno še pol urce pa gremo notri. Mami pa Liam sem me že uskubila. Mami me je uskubila za tole blazinico, ker je pač nosečka in ne more na podi ležet, ne? Mali me pa uskubil kar za špegle, ne? Hitro kaži gor. Ja, Madonna! Pisička, pisička! Hitro! Je kar prodajalka rekla, more biti tako tata, ne? Ovi ima špegle in mali more imeti tudi, ne? Liam je pa kar, kak smo šli mimo špeglo, je hotel imeti samo špegle. Gremo zdaj proti avti, ali gremo kam gor? Gremo še gor, malo. Gremo še malo raziskovat, pa gremo. Pa bo že pa vredno cajt, da gremo v apartmaje. Da vam Kiki zala tole pokaže. Oh my god. Tudi imamo svoj vhod. Perfect. Tule ima Kiki family svoj vhod stanovanja. Oh my god. Se samo odklene. Greš notri. Zuje šuhece, ne? V bistvu not bomo dali na zunaj kjer korade. Kaj pa veš, kjer prije, ne? Bam! Kje so luči, Sanja? Sanja? Kaj? Danes tu je še ena omara. Ajo? Sva tu moram pogledati, kako se tako odklene. Verjetno s tistim ključem. Evo, Liamo smo naročili posebej sobico. On bo imel king size bed. V svoji sobi, z svojo televizijo, Borisan, ki je gledal, z svojo omaro. Jo, Liam, si kaj me cel? Samo ne razbit, ker bomo mogli plačati, kol. Tule je kopalnica. Tada! Giant S kopalnica. Z umivalnikom, z walk-in dušom, tako imamo mi doma, Liam. To je to! Ho! In tu pa sta ati pa mami, tu pa je king size bed, ne? To je pa za kraljeviče, za Kiki family, ne? Za kralja in kraljico ima ta svojo televizijo, svojo omaro, seveda svoj pilot. In to je pa living room, to je pa dnevna soba, poglejte. Dnevna soba, poglejte. Televizijo, jako televizijo sem dali, da se lahko gledamo notri, pa se snemamo drug drugega. Yo boys, what's going on? Kiki family, tu! Ja, Liam, le! In če črna kuhna, tako vedno. Kiki ima rad črno-belo, to je v stilu Kikija, to je to. Tu je pa jedilnica, ne? Vse je v stilu. In pa še pa balkon, to moram pokazati. Balkon, lejte kak je veliki. Lejte kako gostalo, eto. To je za dve družini, ne samo za eno. Pa še samo svoj private grill imamo. Pa lahko zunaj chilliramo, pa gledamo zvezdice. I love toto morje za 5 dni. Oh my god, mi bomo tako uživali, Liam. Ti že kuj telefoniraš prek klime, el? Klima, deo, dajte mi malo bolj hladnega, ker mi je vročo. This is so fucking amazing, huh? I know, this is so fucking perfect. Res, da ni sea view, imamo pa malce kaj druga, ko samo sea view, ne? This shit is... Kiki family bolj uživali in kaj še je to? Gremo zdaj mi sve to znositi, pa pripravimo, pa se ustalimo in pol dalje raziskujemo od tudi dalje. Zdaj smo mi lepo najedli, pa vinčeka spili, pa školjkice pojedli, pa rižeka. Samo, mami,
Brez vilc, ja. Na, gre, ne? Zoha mi je, to imaš dar... Se grem da povilčim. Oboj. Čakam, da lahko jaz narim. Okay. Ja, tak zdaj mazamo, da lahko gremo čofa, veš? Zdaj je tu kakaj lepa plaža, ja. Je možda šprobat, če je vodica topla. Kak je topla vodica, pa je to to, ne? Ali bomo zmrznali. Zvečer se skopamo, pa je to, pa da vidimo. Za prvi dan bo čist vredo, jel? Čakaj. Idi notri, tako mami gre. Le, viš kak mami gre notri? Zdaj še pa ti, tak počasi, idi. Jeliko, au, tako ga zebe. Ni au. Včera bila nevihta edino. Ba je. Kle nared, lijam. Le, tak. Kaj je mrzla? Ati te drži. Ja, kaj je tam notri, vodica? Koki kamen je, ha, vidiš ti koki kamen je? Rokico, lej. Ne. Pridi nazaj, gremo nazaj. Tu nazaj, ajs. Gremo nazaj, pregloboko je, jel? Moramo poiskati neko plitvino, da boš ti leži nočal, jel? Ja. Mi smo se namočili v vodo, če ne druga, jel, lijam? Naprej ni šlo, ker lijam je zgajal neurje. Utrujen je, pa zmatran, te pa ne, gre to tako. Ti si zmatran, do pasa si prišel vodo, pa pa katastrofa, pa pa je kuh hurikan je prišel. Pa za delo Lijama, pa Atja, pa mamo, pa je vse na plažu arglo. Naenkrat smo se na suhem znašli. Zdaj bomo mi lepo popapali tudi Bobi palčke, zdaj bomo umirli, pa bomo pa lepo šli nazaj v apartma. Kudi že nismo bili, prej bili. Nismo tudi tam. Saj hvala Bogu, imamo lepi apartma, če ne drugo. Bomo zdaj v apartmaju uživali. Je, pa meni krav. Ja, exactly. Tako da, šibamo prvi dan nazaj, je bolj bil taki utrujeni, ker jaz sem dejansko 3 ure pa pol spal samo. Vse se mi je poznal na glasi, jaz sem čist zjeban, pa ne morem. Ja, vidva sta spala. Jaz eno uro, ja, če me je spalilo. Na, to gre tak. 3 ure pa pol spiš, pa voziš tak, da oči, da sem se fockal zravno med vožnjo. Veš tako, mislim, kaj je to? To je hudo. Te pa gremo zdaj nazaj, malo levo desno pa pančkač. Lijam, kaj ti delaš? Kaj mi lahko boviš, kaj ti delaš, leze? On bi se rad polil, ja. Lega. Mal je čist norm. Sam se greš deširat. Če vidi ti, kaj delaš? Vizaj. Ti je fajn? Ha? Kam zdaj bežiš? Bo zaprla vodico. Bomo zaprla. Pa, lega. Pri. Haaa! Zdaj boš pa šel počasi pančkar, ne? Ne. Kak ne? Veš, da boš šel? Da. Če že tema, če že ura. Veš, koliko je ura? Oh my god. Tako, to je to za današnji vlog. Hvala, da ste gledali. Lajkate, komentirate, naročite se na naš kanal. Stane, kakala. Kiki Family.shop, naročite tam vse, kar imate od Kiki Familyja. To je to, vidimo se jutri, do takrat pa Kiki Family out, čau. This bond is solid gold, we're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Cause when it's all over, the love that you give.